ποζάνε με σπρέτι, δεν μα να μην μη σποστάρει, μην είναι να ράμμα σαλίετα, ναι. Παλέ κουκουστάρ σαλέ. Σε τρώει σε σου τι. Παλέιμο. Παλέιμο ας ένα ακούε πως κόψνα για. Τον εμπό τίχο δύο. Ο καβιός δεν έχουμε ουτσάκλ πένζιε. Έρθετε στο πένζιε μίτσκνε τόνε δύο. Παλέι μόνα δάμα. Αγρέμω πόλε να έχεις πριν στο χοτέλα. Ναι τόιο παλέι καμά σκέρμα σε δόντε. Μένε σωσίζει σπάλι. Μένε σωσίζει πάλι σε βουέζω. Παλέι μόνα καμά σε δόντε. Sove, tu je od toga kad je Rjavc obljubo tausend euro penzija, ne? Zdaj, od toga ti mrase od te nosove, ne? Zdaj, druga stvar pri teh upokojencih je, ne? Oni so, kadar im je prvi župan obljubo dom za upokojence, so bliše mladeniče, zdaj so pa taki, ne? Tako da boste vedeli, koliko tajta se že obljuče ta riječ. Tle smo tudi, so že prišli naši kandidati, so malo pozabili dati bombone, tako da bom jaz dal par bombonov, tle zdaj okolj. Jaz mislim, da bo sli treba prav posebej predstavljati. Imamo desnega kandidata, imamo lijevega kandidata. Tiske pa Rjavc rekel, čaki malo. Samo zdaj se zdi, da smo se malo zamenjali, mitlele. A ne bi, a niste vi na tej strani? Ne, ne, to je že prav, jaz sem ljevi. Ni prav, ni prav. Ja, ljeva po toje, pa ni ljeva po njihovo. To je Drhač. Ti, tad jaz sem bejš, ti je na ljevo. A, zdaj pa prav, zdaj pa prav. Še dobro je ta sreda, ni zraš v sredine. V glavnem, jaz vas temu predstavljam ekipo sebe. Pozdravljam tudi vas, cenjeno občinstvo in vse moje podpornike iz vrst pokojencev. Mislim, da smo enakovredni kandidati in bomo s konstruktivnim dialogom prišli do pravih rešitev. Prosite, to vprašanje. Pa ste nekaj vprašali? Ja, seveda. Vizija razvoja občine in to zadeve. Ajoj. Moja vizija brez očal je mar slaba. Na problematiko največje gospodarske družbe Salonit. Tak, kaj pa to zdaj za en boh? Kdo je ta mož? Mora je pa pogledati. Ja se ne bi ponovilo.
To je dobro poznan stric iz ozadja, po mojem. Če on zažvižga, kandidati plešejo, ne, tako je tudi s tem. Se strinjamo. Jaz sem slišal, se strinjajo, zdaj ne veš čem, bomo slišali do to. Vse vem, čem je problem in če ga ni. Vsi trije smo dobili navodila, smo se zedinili, da bomo v gospodarstvu zagotovili podporo lokalnim proizvajalcem. Čakaj malo, a ne spada to pod kmetijstvo? Ja ne, če proizvajaš cement. A ja, lokalni proizvajalce. Ma, ste vi skup kompetentni za to? Vi prihajate iz gospodarstva? Ja, z Gorenjega Polja. Vi kar ostanete, če upate. Kako pa vi podpirate svojega kandidata? Dajte, danes bom podpiral skladem kleni. Dobro, to je podarabli to. Pole, ko prije čas. Volitev, pole pa se spraviš pravico. Ja. S takimi podporniki se nimajo ki bat. Hvala lijepa. Vatičevi nivi tle, ne? To bi prišel nekaj prav po. Gledajte, kakvi so lih do jama. Mi ciljamo se najprej primarno na naše prijatelje na desni strani. Verjamem pa, da se bo tudi za njih dobila kakšna konstruktivna rešitev, ne? Vsekakor v sodelovanju z lokalnimi dobavitelji, ne? Dobro, možani smo ubežali, še eni. Bomo pa zdaj šli na še zadnjo temo, ne? Še na turizem. Turizem je strašno pomembna stvar, ne? Zdaj vidi, jaz ste kandidat, vidim, da ste prišli do zraka, ste... Hvala. Jaz mislim, da vi kar lahko zdaj otvorite temo. Ja. Turisti morajo ostati tle, zato bom naredil krožno križišče tle po ambulanti, ne? Zadržati malo več sajta. Ne? Oni pridijo tle, pržlajfijo na mostu, poledijo Sočo, naredijo par slik, par selfijo in grejo naprej. Jaz mislim, da to ne gre več tako naprej. Glavno, eni pravijo, tista največja stava tle v dolini, da kazi občinoma, jaz se s tem ne strinjam. Jaz podpiram industrijo, industrija mora ostati, industrija mora biti. Samo tako, jaz bi pravil, da bi ga bilo dobro obljačiti v Bršljan. Ne? Hor bi kakšne lonce z rožami objasli, kakšne krizanteme noter, da se ga lahko bolj oddalač vide. Ne? Ampak tu smo tudi dognali v mojem štavu, da bi bilo pole tako eno osmo čudo sveta, tako kot v Dubaju. V glavnem, avtobus turisto se zmerom stave kanalo za dve noči, zato ka je v kanalu lih dost pastijel, da spi prvo noč pol avtobusa, a drugo noč je pol avtobusa. Bravo. Pametno razmišljam. Bravo. Ja, u kolima možete dati.
Jitro tak mi na serce
Sigurno za levo sredino. Za levo sredino ste vi sigurno. Zaprosil, da prišteje, a ne, da spravijo vse na en kup, ne. Spet ne vedjam, na, spet ne vedjam, in ja, ti zdaj je, zdaj moraš pa še prišteti, ne. Poahtite malo, poahtite vaše stare oči. Že tako ste ta glavna volilna skupina v tej občini, je zmahu pač, vi že veste doja, ne? Ma nastojte se kaj tako, da ste lahko brez skrbi. Je vse zrihtano. Hvala, kad ste prišteli. No, jaz zarjamo, da bo zmahal to boljši kandidat, no? To zmena zmaha, da bojčke ne da, koji je. Seveda. Jaz mislim, da smo se dobro razumeli. Zdaj bom pa jaz pa vedel, kdo je zmaha. Ta srednji kandidat je dobil največ stabilo glasov. Ja, dob sem mislil, zmeren pa sreden, ne? Ja, zdaj bom treba pa srednjega kandidata zaprositi za en govor. Srednji kandidat ste presenečeni nad izvolitvijo. Ja, ja. Zelo, zelo. Najbolj se zahvaljujem mojim volitvem, predvsem pokojencem, ki skrbijo za našo občino, za dobrobit, za prihodnost naše občine. Pardon, to bi mogla biti mladina, bi mogla skrbeti za prihodnost. Tak, upokojenci so pač največji volilci in se jim iskreno zahvaljujem za podporo. Kar tako naprej, na naslednjem mandatu bomo tudi kandidirali in verjamem, da tudi zmagali. Še enkrat hvala vsem in vračam besedo voliteljici. Hvala lepa. Ja, dobro. En aplauz za novega župana. Zdaj, poleg te bale besed, ki so jo izrekli, ne, bi mi volivci, ali pa tisti, ki so volili, no, mi občani, radi ti bolj konkretnega. Ne. Vsod kandidat sem. Ja, mi bi radi ti bolj konkretnega. Ne. A boste s čim počastili zdaj vse te volivce in ne volivce, pa vse ljudi? Ja, seveda, vse, kar smo obljubili, bomo tudi držali. Vsekakor, ne, vse, kar je bilo obljubljeno, se bo pač v tem mandatu izvedlo. Sedaj pa hrana in pijača za vse. To bo pač moji podporniki priskrbeli, tako da se kar zglasite tle pri njih. Najlepša hvala še enkrat. Na tudi ne. No, to je to župan, no, mislim, novi župan nas je povabil na hrano in pijačo. Jaz predlagam, da se kar postrežete. Če bo cel mandat tak, jaz mislim, da nam bo falilo prav ne. Hvala lepa še enkrat. Živjo. Brain and body need sex and drugs and rock and roll. Very good indeed. Keep your silly ways or throw them out the window. The wisdom of your ways, I've been there and I know lots of other ways. What a jolly bad shot if all you ever do is business you don't like.
roll. Sex and drugs and rock and roll. Sex and drugs and rock and roll is very good indeed. Every bit of clothing ought to make you pretty. You can cut the clothing, grey is such a pity. I should wear the clothing of Mr. Walter Mitty. See my tailor, he's called Simon. I know it's going to fit. Here's a little bit of advice, you're quite welcome, it is free. Don't do nothing that is cut price, you know what that'll make you be. They will try their tricky device, trap you with the ordinary. Get your teeth into a small slice, the cake of liberty. Sex and drugs and rock and roll. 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 It's about dreams.